hashtag Furam po svoje. Kampanja lansiranja novega modela avtomobila, v kateri je glavni navdih postalo občinstvo, ki smo mu želeli približati novo, neobičajno Mazdo 3. Ker so uspešni mlajši moški visoko naklonjeni uporabi interneta, je bila odločitev za lansiranje novega modela zgolj v spletnem okolju naravna. Uvito specifično občinstvo in skromen proračun sta narekovala močno, relevantno zgodbo, ki bo aktivirala uporabnike na spletu in ustvarila močno vez z blagovno znamko, ki gradi svojo komunikacijo na trditvi upri se običajnemu. Osrednji lik kampanje je tako postal popularni slovenski bloger Roni Kordiš Hat, ki je v 10-dnevni odpravi z novo Mazdo 3 obiskoval neobičajne Slovence in kraje. Dežela palčkov, Nani Poljanec, Woodstock, slovenska blagovna znamka lesenih očal, ekosocialna kmetija Korenika, ksevt in kozmokinetični gledališčnik Dragan Živadinov, zimsko kopanje z Marinom Medakom, prvim Slovencem, ki je preveslal Atlantik, Franc Kuzma, ustanovitelj legendarnih gramofonov in gramofonskih ročic Kuzma, mladinski hotel Punkel in Škrubi, skrivnostni šef iz Koroške. Hat je fural po svoje in se iz terena javljal z namigi v obliki video in slikovnih zgodb na spletni strani furamposvoje.si. Obiskovalci strani pa so v komentarjih na objave ugibali, kje se nahaja in se tako potegovali za novo Mazdo 3. Preko hashtag furamposvoje pa so uporabniki Hadu vsak dan sledili tako na furamposvoje.si, družbenih omrežjih in Had blogu. Hashtag furamposvoje.